Nogometaši Domžal so prvo polovico sezone zaključili z derbijem 18. kola prve lige Telekom Slovenije proti Mariboru. Rumeni so se v dvoboj podali močno oslabljeni, saj je zaradi kazni manjkal branilski par Tilen Klemenčič-Gaber Dobrovoljc. Na njunih mestih sta zaigrala Dario Melnjak in Gregor Sikošek, bočna položaja pa sta zasedla Andraž Kirm in Matija Rom. Domžalčani so odločno krenili v dvoboj z vodilno ekipo lige in že v 5. minuti tudi povedli. Odlično akcijo sta izpeljala Dejan Lazarević in Amedej Vetrih. Gostje so žogo odbili do Gnezde Čerina, ki je sprožil z voleja in premagal nemočnega vratarja Kenana Piriča. To je bil že tretji prvenstveni gol 19-letnega Idričana, ki je v letošnji sezoni zaigral prav na vseh tekmah. Nemudoma po vodstvu nova priložnost za Rumene. Matej Podlogar je ukradel žogo na polovici Maribora. Močno je sprožil, vratar Pirič je žogo odbil, njegovi soigralci pa so pravočasno razčistili. Vijoličasti so prvič zapretili v 12. minuti. Po podaji Mitje Vilarja je Jasmin Mešanović nevarno sprožil dolgi kot. Meril je nenatančno. V 16. minuti je Luka Zahović v ogen poslal Jana Mlakarja. Strel nogometaša, ki se je nogometnega znanja naučil v domžalski mladinski šoli, je zaustavil vratar Ajdin Mulalić. Slednji pa je bil nemočen 2 minuti pozneje. Zahović je poslal predložek na drugo vratnico, kjer je z glavo streljal Mlakar in poskrbel za izenačenje. Po izenačenju so domžalčani znova nevarno pritisnili proti vratom gostov. V 24. minuti je Kirm poslal nevaren predložek pred vrata, kjer Lazarević žoge ni uspel preusmeriti proti golu. V nadaljevanju akcije je Rom poslal predložek v kazenski prostor, z glavo je streljal Lazarević, Pirič je žogo odbil in jo potem tudi pravočasno pokril pred Podlogarjem. 2 minuti pozneje znova dvoboj Lazarević-Pirič. Po podaji Mujana je domžalčan streljal z glavo, mariborski čuvaj mreže pa je s konicami prstov žogo odbil v kot. Malce pozneje je ponovno zapretil strelec edinega domžalskega gola. Po podaji Senijada Ibričiča je Gnezda Čerin z voleja meril za las nenatančno. Vratar Pirič je žogo le spremljal s pogledom. Mariborčani so naslednjič zapretili šele v 34. minuti. Zahović se je dobro znašel v kazenskem prostoru Domžal. Žogo je zavrnil do Blaža Vrhovca, ki je z razdalje do dobra stresel okvir vrat Mulaliča. Tik pred odmorom še ena lepa priložnost za goste. Z desne strani je močno sprožil Denis Klinar. Vratar Mulalić je bil že premagan, na golovi črti pa je vodstvo Maribora z izjemnim posredovanjem preprečil prisebni in spretni Sikošek. Razburljiv prvi polčas se je končal z izidom 1-1, okoli 1500 gledalcev pa je kljub izjemno hladnemu vremenu lahko uživalo v predstavi obeh ekip. Tudi v drugem delu igre so prvi zapretili domžalčani. Gnezda Čerin se je sprehodil skozi obrambo Maribora. Zaustavil ga je šele vratar Pirič, ki je ukrotil njegov strel. Po slabi uri igre je Melnjak z odlično globinsko podajo v ogen poslal Roma. Vratar Pirič je stekel iz vrat in z rokama uspešno zaustavil poizkus lop udarca 19-letnega bočnega branilca Domžal. V naslednji minuti je Zahović še tretjič na tekmi lepo zaposlil Mlakarja. 20-letni napadalec je meril mimo leve vratnice domačih vrat. V 66. minuti je bilo znova vroče pred vrati Maribora. Lazarević je z leve strani poslal predložek na drugo vratnico. Tam je do strela prišel Podlogar, a se je znova izkazal vratar Pirič. V 73. minuti so Mariborčani izvajali 2 zaporedna kota. Oba je izvedel Amir Dervišević, ki je v drugo lepo našel Sašo Ivkoviča. Branilec Maribora je strelom z glavo žogo poslal v mrežo in popeljal svojo ekipo v vodstvo. Domžalčani so nemudoma krenili po izenačenje, Kirm je na levi strani lepo našel Lazareviča, njegov zaključni strel je zletel čez gostujoča vrata. V 86. minuti je Ibričić izvajal prosti strel na desni strani polovice Maribora. Pred vrati je z glavo streljal Melnjak, žoga je na poti oplazila Vetriha, ki je bil v prepovedanem položaju. V 89. minuti sta proti napad Maribora izpeljala rezervist Marko Stavares in Mešanović. Strel slednjega je brez težav zaustavil vratar Mulalić. Na drugi strani se je v lepi priložnosti znašel Agim Ibrahimi, ki je v 77. minuti vstopil na mesto Podlogarja. Strel Makedonca je uspešno blokiral Marko Šuler. To je bila tudi zadnja priložnost na tekmi in ostalo je pri zmagi Mariborčanov z 2-1. Pred koncem jesenskega dela sezone nogometaše v prvi ligi Telekom Slovenije čaka še ena tekma. Domžalčani bodo v soboto ob 16:05 v športnem parku gostili Krško.